Z največjim veseljem vam predstavljamo nov projekt, ki se nahaja v objemu čudovite narave v Bistrici ob Dravi. Trenutno je samo za vas v izgradnji nova soseska sončne rezidence Vivendi. Sestavljajo 19 enot hiš, od tega 13 vrstnih in 6 samostojnih. Vse enote bodo dokončane do tretje podaljšane gradbene faze, kar pomeni, da bodo objekti od zunaj zaključeni. Prebudili se boste le nekaj korakov stran od naravnega parka ter vonja čokolade iz čokoladne vasi. Družine z otroki pa bodo najbolj cenile bližino vrtca, igrišč ter številne možnosti za zdravje in šport z mnogimi rekreativnimi potmi. Če pa ne zmorete brez mestnega vrveža, pa ste le v nekaj minutah v Rušah ali pa v središču Maribora. Vse to in še več ponuja bivanje v neokrnjeni naravi med zelenim Pohorjem in mirno reko Dravo. Rezervacije so že v polnem teku, zato ne zamudite priložnosti, pokličite in se dogovorite za sestanek. Se vidimo!